Ležijo, imamo snežno neurje na stolu. Pozval bi vas, vse pričevalce, vidce ali pa sodelavce volilnih prevar, ki so se dogajale v zadnjih 10 letih, da se pač izpostavite svoje zgodbe, ne lahko anonimno, važno, da grejo zgodbe v javnost in da gre to v nasedež mednarodnih opazovalcev za volitve. Vam pa moram povedati, da tudi če bojo prišli mednarodni opazovalci, da še vedno bojo mogli 3 kleni Slovenci na vsakem volišču čuvati skrinjico, volilni imeniki in glasovnice. Torej, pozivam vas, da se javite javno ali pa zasebno. Posredno prosim, da sprejmete odgovornost za stanje v Sloveniji, ki je, predvsem pa tisti, ki ne hodite na volitve. Ker tisti, ki ne hodite na volitve, lahko volilna komisija glasuje namesto vas. Tako da vzamem glasovnico in list, kjer je vaš ime gor pod številko, v volilnem imeniku, on samo napiše, ni se želel podpisati dotični tale Franc, ali kaj se mu ne da na volitve hoditi. In potem eden iz volilne komisije od članov pokvarjenih glasuje namesto vas. Neveljavne glasovnice sem vam že povedal, da se da zelo enostavno narediti. Oseba A je obkrožena, obkroži še osebo B in sta oba obkrožena in je glasovnica neveljavna. Tako da javite se. Največje neumnosti bojkot, ne? Če se mislite pravice boljče, pa ste itak še zgubili. Viktor Hugo je to rekel. Kdor se ne bori, je že v štartu zgubil.